vrtic in oglaša se vam iz spletne učilnice Housing. Danes vam bom pokazal dva trika v PowerPoint programu. Najprej bi želel samo preveriti, če me slišite, zato mi prosim napišite v chat okno oziroma v questions, če je vse ok in me slišite. Super. No, najprej si bomo v PowerPoint programu ogledali, kako ta dolgočasen tekst spremeniti v bolj živahno in poslušatelju prijaznejšo grafiko. To naredimo čisto enostavno. Najprej kliknemo kamorkoli na tekst in na to pritisnemo pretvori v Smart Art. Tu lahko izberemo, katerokoli obliko grafike želimo. Sam bom izbral tole. Tu na vrhu lahko potem spreminjamo obliko in pa tudi barvo te grafike. Tu v te kroge bomo dodali tudi slike. To naredimo tako, da kliknemo tule. Ustavljanje slike iz datoteke. Tu potem pritisnemo prebrskaj. Sam sem izhranil slike pod prenose. In pod pisarniško opremo bomo dodali tole sliko. Pod avtomatizacija pisarne bomo dodali tole sliko. In potem izpolnimo še druge dve. No, tako se zelo enostavno in zelo hitro ustvari grafika, ki je prijazna poslušatelju. Drug trik, ki vam bom pokazal, je pa, kako se razvrstijo slike. Sedaj so slike vse premešane med seboj in različnih velikosti. To pa enostavno naredimo tako, da označimo najprej vse slike. Pravi, samo z miško povlečemo po prezentaciji in potem kliknemo na oblika, postavitev slike in lahko tukaj izberemo katerokoli postavitev. Tukaj nam tudi da lahko sami vnesemo besedilo. In lahko potem slike tudi vse premikamo, kakor želimo, to pa naredimo tako, če želimo vse slike naenkrat premakniti, jih vse označimo z tako, da držimo tipko CTRL in kliknemo na vsako posamezno, enako naredimo tudi z besedilom. Sedaj, ali imate mogoče še kakšno vprašanje? Na drugi prosojnici lahko spremenimo barvo grafike enostavno, tako da kliknemo na obliko, ko se pravi najprej kliknemo na grafiko, kliknemo na orodje za Smart Art in načrt in tukaj spremeni barvo in potem izberemo, katerokoli barvo nam ustreza. No, to sta samo dva načina, kako si olajšate delo v PowerPointu. Če želite si še dodatno olajšati delo, se registrirajte na naš spletni tečaj, kjer boste izvedeli še več trikov in bližnjic v PowerPoint programu.